Smo v središču srednjeveške Škofje Loke in bomo prikazali s kratkim utrinkom pogled na predstavitev različnih dejavnosti iz zgodovine tega mesta in okoliških krajev. Pa si pogledamo na kratko. Razstavljavce na tem festivalu zgodovine. No, to vidite proizvajalce orožja, celo starodavnega. Tu na desni strani je osrednji oder, kjer se vse dogaja. Na levi strani vidite znamenito blejsko tiskarno. Tudi otroci so prišli na svoj račun, pozirite, imajo svoj prostor. Zanimivo je, da je v Škofji Loki na tem festivalu videti kar nekaj zanimivih razstavljavcev, pa tudi staroveških izdelkov. No, tukaj boste videli na levi strani srednjeveška kopija. Zanimivo je, da je gostinska ponudba tudi primerna temu festivalu zgodovine. In tukaj so še predstavljavci, ki kažejo znamenite jedi iz tega kraja oziroma krajev iz okoliša Škofje Loke. No, to je pogled na ožji del Škofje Loke, ki je res zanimiv in ima kar nekaj obiskovalcev letno. No, tu si še oglejmo dve zanimivi dami v srednjeveških opravah s pogledom na rokodelca, ki se bo ukvarjal z kovaškimi ustvarjanji različnih izdelkov. Dojce! No, to je bil kratek pogled Škofje Loke danes 22. junija, ko so se v tem zanimivem srednjeveškem mestu predstavili različni srednjeveški izdelovalci. Zgodovinskih izdelkov in dejavnosti. In končajmo s pogledom sorazmerno. Urejenega dela oziroma natančno zelo urejenega dela srednjeveške Škofje Loke.